V škatli je nekaj kock. Oduzamem jih 11. Preostalih je, preštejemo, 27. Koliko je bilo na začetku v škatli vseh kock? Torej, iščemo skupno število oduzetih in preostalih kock. Matematični zapis. Imeli smo v škatli nekaj kock. Izmed teh kock smo oduzeli minus 11 kock. Prešteli smo preostale kocke, teh je 27. Zanima nas skupno število kock. Torej, koliko kock je bilo na začetku v škatli? Kako bi to izračunali? Tako, da seštejemo tisto število kock, ki so ostale, in število oduzetih kock. 27 plus 10 je 37, plus 1 je 38. 38 minus 11 je 27.